Radio Slonin Sadež, prvi program. Bi radi lepo in urejeno pričesko? Bi radi dobro zgledali za poslovni sestanek ali maturantski ples? Potem ne hodite k nam! V frizerskem salonu in destilarni žganja Miki ponujamo frizersko alternativo. Striženje z levo roko, depilacijska čelada, pobegla mašinca v temi ter striženje na ježka z živim ježkom so le 4 od 5 opcij iz naše ponudbe. Za najbolj avanturistične stranke ponujamo tudi piano britje po sistemu Van Gogh. So vas sama ušesa? Ne za dolgo. Karkoli boste že naročili pri nas, ste lahko prepričani, da ne bo tako, kot ste hoteli. Ob striženju pa ponujamo tudi popolnoma neprofesionalen odnos osebja, nerazumno dolgo čakanje v goli vrsti ter izstavitev računa v eksotičnih valutah. Frizerski salon Miki. Mi ne kodramo las, mi kodramo živce. Če jaz postanem predsednik, obljubim, da bom znižal davke. Če jaz postanem predsednik, obljubim, da bom znižal ceno piva. In če jaz postanem predsednik, obljubim, da bom znižal plače. Ja, kaj pa je? Tako piše, kaj v govoru noc. Agencija za predsedniške kandidate Luzar Pušnik. Kdorkoli se lahko zmoti, mi poskrbimo, da ste to vi.